Pozdravljeni! No, kako je? Koliko cajta se bova še gledala? Nažalost ne več dolgo. Mogoče še 2 meseca. Kaj pa? Veste, ordinacijo selim, se boste moral pisati k drugemu zdravniku. Jo, umrl bote. Od smeha, ko boste pogledal odajo na žaru. Pa poglejmo vaše rezultate. Kaj? Pajek je bil noter. Še 30 minut časa imate. Vozniški izpit vam poteče. Boste moral podaljšati. No, zdaj pa k raku. Saj ste rak po horoskopu, kaj ne? Ne, nisem. Tehnica sem. Tole ne izgleda dobro. Tole sploh ne izgleda dobro. Kaj je pa narobe? Ne čak me je narisal. Tole sploh nič ne izgleda podobno meni. Samo poglejte ta nos. Ja, kaj pa test? Kakšna je ocena? Slaba. Veliko slabša, kot sem pričakoval. Kaj pa? Sin je dobil -2 pri matematiki. Se bo moral bolj učiti. Ne, a veste, kaj ste zadnjič rekel? Kaj je pa z jetri? Jetra so pa čisto za nič. Tako slabega kosila že dolgo nisem jedel. Niso bila v redu skuhana. Prosim lep, a mi lahko poveste, ki sem? Ne vem, kako naj to rečem. V žireh. Gospod doktor, a mi lahko zdaj prosim poveste o mojemu zdravju? Jaz ne vem, če bom lahko še en tak odgovor zdržal. A mi lahko prosim sem poveste, če sem zdrav? Seveda, po teh testih ste povsem zdrav. Čil 80-letnik. Koliko je tu lep slišati. A pa mislite, da bom še dolgo živ? Po mojem mnenju, še kakšno leto. Ampak, kaj pa jaz vem? Tožil me je že vsak pacijent, ki sem ga kdaj imel. Ali pa njihovi svojci. Samo pogledajte ta kup odprtih postopkov. Poglejte, nič se ne sekirajte. Vi samo poskrbite, da boste čim manj pod stresom. Nobenih šokov, nobenih pretresljivih dogodkov, da ne boste obremenjevali srca. Če pa boste imeli težave, me pa le še obiščite. Nasvidenje. Nasvidenje.